Pozdravljeni, sem Marja Milič in gledate MoneyHow, prvi podcast o upravljanju denarja pri nas. Nadaljujemo s posebno serijo epizod o posledicah ruske invazije v Ukrajino. V prejšnjih epizodah smo preverili, kakšen je bil vpliv preteklih vojn in kriz na finančne trge in pa seveda tudi na kriptotrg. Oči svetovne javnosti so zdaj uprte ne samo v dogajanje v Ukrajini, pač pa tudi v okrevanje gospodarstva, rastoči inflaciji, zviševanju cen energentov in tako dalje, ter seveda, kakšni bodo ukrepi za finančno stabilnost. O tem se bom pogovarjala z rednim profesorjem iz Ljubljanske ekonomske fakultete Matejem Marinčem. Njegovo glavno raziskovalno področje je teorija finančnega posredništva. Raziskovalne izsledke pa je objavljal tudi v priznanih mednarodnih revijah, kot so denimo Journal of Financial Stability, European Journal of Law and Economics, Journal of International Financial Market Institutions and Money and so on and on. Lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni. Centralni bankirji imajo kar precej dela zadnje čase. Veliko se govori o potezah ali pa o pričakovanih potezah in ukrepih centralnih bank za zagotavljanje finančne stabilnosti države, bančnega sistema. Spremljate dogajanje, predvidevam, ne? Ste profesor tudi bančništva, ne? Ja, seveda spremljam, ne? Pravzaprav drvimo iz enega v drug izziv, ne? Če se spomnite 10 let nazaj, ne, smo govorili o globalni finančni krizi, potem, ko se je globalna finančna kriza nekako malo polegla, ne, smo zajadrali v COVID epidemijo in potem posledice, ki jih je pustila na ekonomijo in tudi na finančne institucije, in pa potem pravzaprav sporedno, skoraj da ob koncu, ne, na nek način o pojenjanju COVID epidemije, pa smo soočeni z novimi izzivi. Tako da ni nam dolgčas, ja. A greva mogoče za začetek malce analizirati oziroma zanalizirati dogajanje. Tudi tukaj pri nas se je dotaknila v bistvu ta ruska invazija in pa seveda ukinjanje poslovanja določenih bank, ki so imele lastništvo tudi pri nas v Sloveniji, v banki Sberbank. Greva se dotakniti mogoče te zadnje poteze. ECB je po ruski invaziji in posledicah, ki so temu sledile, sprejela odločitev, da bančna skupina Sberbank Europe s sedežem na Dunaju, da pač ta banka preneha poslovati. Akcija je bila kar hitra, vendar vseeno je to povzročilo tudi neke skrbi varčevalcem oziroma pač komitentom tudi slovenske Sberbank. Hitro je Banka Slovenije tukaj rešila situacijo, našel se je nov kupec. Kot vemo, je, se pravi, bila banka že v postopku prodaje. Kupec, interesent je odstopil, banko je sedaj v 2 dneh praktično prevzela NLB, kupnina je bila 5,11 milijona evra, se pravi, hitro se je rešil in varčevalci so danes mirni. Kako vi gledate na to situacijo? Pred globalno finančno krizo smo bili pravzaprav v Evropski uniji po večini držav Evropske unije precej bosi glede odgovora na to, kaj storiti, če banka zaide v težave. Pred globalno finančno krizo nismo imeli nekih dobrih okvirov za reševanje take inštitucije, ne, ki lahko postane ali insolvenčna ali pa nelikvidna, ne, torej ali depozitari, na primer, in drugi kreditorji dvigujejo denar iz banke, ali pa postane banka dejansko nesolventna, ne, torej da ima manj sredstev kot pa obveznosti, manj sredstev in ne more poplačati obveznosti, ne. Tako da tukaj smo zgradili nov regulativni okvir, bančno unijo, in en del te bančne unije je tudi sistem enotnega nadzora in sistem enotnega reševanja, ne. In ta sistem enotnega reševanja se je zdaj v primeru Sberbanke vklopil. Ni se do zdaj velikrat vklopil ta sistem SRB, ne, mu tudi rečemo, tako da potekala cela zadeva je pa tako, ne, da je najprej ECB preko svojega sistema nadzora, SSM, torej enotnega sistema nadzora, ugotovila, da je Sberbanka, da bo propadla oziroma da bo verjetno propadla, potem je to posredovala naprej ugotovitev temu enotnemu organu SRB, ne, in ta organ je pa potem začel, ne, isto ugotovil, ne, in potem začel z tem samim procesom reševanja Sberbanke, ne. In to pravzaprav je ta metodologija je bila določena že v
vnaprej, kaj se bo zgodilo, kako se bo zgodilo, zato je bilo lahko ta proces izvršiti zelo hitro. Ja, kakšne so bile torej sploh opcije na mizi, hitra prodaja ali pa likvidacija in poplačilo iz jamstvene sheme, če jaz prav razumem? Ja, veste, pravzaprav najprej je potrebno ugotoviti, ne, v bistvu imate vprašanje, ne, ali date banko v normalne insolvenčne postopke ali pa zahteva reševanje banke kaj posebnega, ne. Predvsem je tukaj vprašanje glede, ali je tukaj zadaj javni interes. Javni interes pa zaobjema več stvari, recimo posojanje podjetjem, pobiranje depozitov, predvsem pa finančno stabilnost. Torej, ali lahko reševanje te institucije, če jo rešujete preko normalnih insolvenčnih postopkov, povzroči probleme za finančno stabilnost oziroma stabilnost bančnega sistema. In to je bilo ugotovljeno, ne, da je javni interes tukaj prisoten, predvsem iz stališča posojanja majhnim in srednjim podjetjem, torej da Sberbanka, če bi šla v normalne insolvenčne postopke, da bi bilo lahko to okrnjeno, ne, in pa da bi bilo lahko malenkost okrnjeno tudi finančno stabilnost. Zaradi tega je potem javni interes bil izkazan in tukaj se je potem šlo v te postopke preko SRB-ja, preko reševanja, preko tega enotnega sistema reševanja v Evropski uniji. Tako da, ko smo pa to enkrat ugotovili, ne, tukaj se je pa potem sprožilo, kaj pa zdaj narediti, ne, in tukaj najprej se je sprožil moratorij, da upniki in depozitarji niso morali priti takoj v 2 dneh, ne, do svojih prihrankov. V teh 2 dneh se je pa potem zavrtela, ne, več opcij je bilo na mizi, ne. SRB ima tukaj več opcij, več orodij, s katerimi lahko ukrepa, lahko banko razdeli, lahko proda dele banke posebej, ne, lahko pa tudi banko proda, ne, v celoti, kot je zdaj tukaj SRB naredil, na podlagi vrednotenj, ki jih je tudi naredil, ne, in tukaj se je potem izkazal kot kupec, ne, se je pokazala NLB, ki je to transakcijo, pravzaprav v 2 dneh se je ta transakcija izvršila, ne. Tako da tukaj pravzaprav ni bilo potem potrebno, ne, ker ste vprašali tudi za zavarovanje depozitov, ne, ni bilo potrebno te jamstvene sheme zavarovanja depozitov vklopiti, ne. Če pa tukaj ne bi šlo, ne, tako na hitro, ne, če celotna banka ne bi bila prodana, ne, ampak bi bilo recimo posebej prodano, ali pa posebej se to restrukturiranje zavleklo, ne, v tem primeru bi bilo pa potrebno izplačati, ne, zavarovane depozite, do 100.000 evrov smo pa zavarovani, ne, pravzaprav v celotni Evropski uniji. Se pravi, rekel ste, da bi lahko morda to vplivalo na finančno stabilnost pri nas, ne? Ampak banka je relativno majhna. Ja, vedno morate to gledati, ne, kdaj bi prišlo. Torej, če bi banka šla v normalne insolvenčne postopke, ne, da tam bi bilo potem lahko na prvi točki posojanje majhnim in srednjim podjetjem okrnjeno, ne, lahko bi pa prišlo potem do pritiska, ne, zaradi tega tudi na finančno stabilnost, zaradi tega, ker te insolvenčni postopki so lahko dolgotrajni, ne, standardni, ne, lahko potem se zamrznejo terjatve, recimo depoziti nad 100.000, ne, tukaj lahko pride tudi potem do zmanjšanih vrednosti teh prihrankov, ne, nad 100.000, ne, tako da tukaj v tej luči, ne, morate gledati ta hipotetičen scenarij, ne, kaj bi se zgodilo, če bi šla banka v normalne insolvenčne postopke, tako kot je recimo šla zdaj banka, Sberbanka, avstrijski del, ne, torej avstrijski del Sberbanke, mati, ne, je pa šla v normalne insolvenčne postopke, ne, čeprav sta hčerinski družbi, podružnici, ne, torej v Sloveniji in na Hrvaškem je bil pa uporabljen tukaj ravno ta mehanizem, ne, ki ima pravzaprav namen preprečiti finančne trenja, ne. Jaz tukaj ne bi rekel, ne, da bi prišlo tukaj do nekega grozotnega vpliva, ne, ampak vseeno, ne, pač neka finančna trenja se vzpostavijo in zaradi tega potem mi uvedemo te postopke, ne, ki so zdaj urejeni preko SRB-ja, ne, s katerimi pravzaprav ta trenja odpravite, ne. Drugače bi jih morali pa na nek drug način, ne, ki bi bil potem bolj problematičen, ne, zato pa so ti postopki postavljeni, ne.
Tako da to ne bi jaz videl, ne, kot nekaj kritičnega, ne. Samo videl bi kot kljukico, ne, s katero lahko zagotovite, ne, da se zdaj ta okvir reševanja banke vzpostavi, ne, ker po svoje morate pa tudi imeti neka varovala, ne, da ta okvir SRB uporabite in da ne, da ga res uporabite samo takrat, ko je potrebno, ne. Če pa ni, potem pa ne. Recimo za Avstrijo zdaj ne bo potrebno tega uporabiti, ne. Za Sberbank Avstrija. Če bi verjetno prišlo do enega takega scenarija, bi bilo verjetno načeto tudi samo zaupanje v bančni sistem, v banke, verjetno bi se lahko potem ta strah prenesel tudi na druge komitente drugih bank, ne? Ja, to je v bistvu teoretičen razmislek, ne, ki nam pravi, ki nam odgovarja, zakaj potrebujemo bančno regulacijo, ne. Seveda, v bančni regulaciji je zelo pomembno zaupanje v bančni sistem, ne. Zdaj tukaj bi jaz bil vseeno precej pozitiven trenutno, zaradi tega, ker imamo ne samo to bančno unijo, ne, ki je torej nova regulativa na bančnem področju, ki uravnava enotni nadzor bančnih inštitucij in tudi enotno reševanje bančnih inštitucij v Evropi. Hkrati imamo tudi enotni okvir pravil v Evropski uniji. Kar bi pa mogoče še izpostavil, je pa ravno to enotnost, ki trenutno poteka v Evropski uniji, ne. Tako da Evropska unija je v bistvu v zadnjem mesecu postala izredno enotna, ne. In tukaj pravzaprav, če to primerjamo z globalno finančno krizo, ne, kjer so se vzpostavile razpoke, ne, med posameznimi članicami Evropske unije, ne, kjer je tukaj prihajalo do manjše enotnosti, ne. Torej, govorili smo, kaj pa narediti z grškimi institucijami, ne, kaj pa narediti z recimo v Cipru, kaj pa narediti na Irskem, ne. Vse je zdaj danes, ne, pa tukaj slika druga, ne, in imamo enoten sistem, Evropa je zelo poenotena in tukaj morate vedeti, ne, da v končni fazi, ne, ne vidim možnosti, da bi to prišlo do nekih razlik med državami, ne. To pomeni pa, da je zadaj, ne, nad celotnim finančnim sistemom pa bdi centralna banka, ne, torej ECB s svojimi likvidnostnimi operacijami, ki lahko zagotovi vedno, ne, a veste, vi imate pri reševanju bank vedno razmislek. Prvič morate se vprašati, ali je bančna inštitucija likvidna, torej ima denar za normalno poslovanje, ne, in drugič se vprašate, ali je, torej, če ni likvidna, se morate pa vprašati, ali je solventna, ne, torej, ali ima dovolj sredstev za poplačilo dolgov, ne. In zdaj, a vidite, če je banka likvidna, ne, v takem primeru jo pravzaprav lahko tukaj preko operacij posojilodajalca v skrajni sili rešuje ECB oziroma Nacionalna centralna banka, ne. Tako da banka, ki je solvenčna, ne, v takem primeru imamo tukaj likvidnostno podporo, ne, in tukaj ni takih težav, ni nas za skrbeti, ne, ne bo nas skrbelo, ne. Zdaj, tukaj v tem primeru Sberbanke, ne, je ECB in SRB sta ugotovila, da je propadajoča banka, torej, da ne samo, da je nelikvidna, ne, ker je prejšnji teden prihajalo do dvigov, ne, iz Sberbanke, ampak da je tudi, torej, na dolgi rok, da je verjetno, da bo propadla, ne. In tukaj je kazalo na nesolventnost, ne. In to je potem razlika, ne, med to banko pa potencialno drugimi bankami, ne. Tako da jaz ne bi bil tukaj prav zelo zaskrbljen, no, v trenutnem obdobju. Številni analitiki so konec leta 2021 videli bančne delnice kot v bistvu zanimivo investicijo, predvsem v luči okrevanja gospodarstva in pa tudi bolj agresivnega pristopa centralnih bank k zviševanju obrestnih mer. Tukaj govorimo predvsem o Fedu, ameriški centralni banki Fed. Celotna situacija pa je v bistvu tudi pokazala, da se tudi v tem bančnem svetu stvari lahko kar hitro obrnejo. Recimo, en moj kolega je želel tik preden je prišlo do invazije kupiti
Sberbank delnice, ne. Če bi jih kupil, bi danes bil na izgubi, mislim, da 95 in več odstotkov, oziroma Sberbank praktično je ni, ne. Se pravi, vse je izgubil. Kako pa vi gledate na na ta hitro dogajanje na bančnem področju? In pa v bistvu sam ta tradicionalni bančni sistem in pa mogoče v primerjavi z alternativo, ki se ponuja, recimo kriptovalutam? Ja, zdaj samo prvo vprašanje, ne. Torej, a veste, ja, vedno je pri investicijah, ne, v delnice smo izpostavljeni tveganju, ne. Tudi če bi v kakšno drugo podjetje kupil delnice njegove, ne, pa bi to podjetje propadlo, bi spet izgubil vse, ne. Tako da tega se moramo zavedati, ne, da če investiramo v delnice, da pač prevzemamo tveganja, ne, in prvi pravzaprav nasvet je tukaj diverzifikacija, ne, da nismo izpostavljeni samo enemu podjetju, na primer, ampak večjim, ne samo enemu trgu, ne, morda večjim, ne. Tako da ta diverzifikacija, ne, da se pač zavedamo tveganj, ne, da ne damo celotnega svojega premoženja, ne, kot ste omenili, ne, v delnice enega podjetja ali pa ene banke, ne. Tako da tukaj ne bi videl bank kot posebej drugačne, ne. Zdaj, ja, vidite, drugo je potem obveznice, ne, so lahko bolj varen instrument, ne samo, če bi vaš kolega investiral v ruske obveznice, ne, pa bi tudi imel zdaj, ne, še posebej, če bi bile denominirane v rubljih, ne, pa bi tudi imel probleme, ker Rusija je nehala izplačevati kupone tujcem, ne. Tako da tukaj vidite, ne, ja, svet se pa zelo hitro spreminja, ne, s tem pa se strinjam, ne, tako da pravzaprav imamo zelo hitre pretrese na svetu, ne, tako da je težko tukaj pravzaprav ugotavljati, ne, kaj se bo zgodilo, ne, v naslednjem letu, ne, mogoče celo, kaj se bo zgodilo v naslednjem mesecu, je težko napovedati, ne. Tako da ti hitri skoki se poznajo. Zdaj seveda kriptovalute, ki ste jih tudi omenili, ne, se v zadnjem času tudi ponujajo, ne, kot neka alternativa investicijam v delnice, obveznice ali pa tudi nenazadnje zlato, ne. Tako da je pa ravno tako, treba se zavedati, ne, da so tam pa ta nihanja vrednosti še toliko bolj očitna, ne, še toliko bolj izrazita, ne, tako da ste še večjim tveganjem tam izpostavljeni, ne. Tako da pri vseh teh investicijah je treba imeti v mislih tveganje, ne, in tudi na koliko časa, koliko dolgoročno investirate, ne. Ali vi investirate na kratek rok, ne, ali investirate na daljše časovno obdobje, ne. Na daljše časovno obdobje se tudi v izogib inflaciji, ne, pravzaprav kažejo študije, da je diverzificirano investiranje v delniške trge lahko bolj donosno. Zdaj, Bitcoin zagovorniki trdijo, pravijo, menijo, da naj bi bil Bitcoin s svojim decentraliziranim delovanjem nekakšna varovalka pred povišano inflacijo in tudi v takšnih kriznih situacijah, recimo teden dni po tej politični negotovosti oziroma pač vseh teh eskalacijah, je Bitcoin celo v bistvu prekašal ceno zlata, ki velja tradicionalno za varno zatočišče. Tako da jaz se tukaj sprašujem, kakšen vpliv ima lahko vse skupaj na v bistvu tradicionalni bančni sistem. A ne, imamo na eni strani centraliziran sistem, na drugi strani decentraliziran sistem. Verjetno se bo zgodilo neki premiki ali pa da se bodo vzele neke prakse iz tega decentraliziranega sveta in poskušalo implementirati v tem našem tradicionalnem svetu, ki se bo zagotovo se bo nekako spremenil v prihodnosti, v prihodnjih desetletjih, ne? Ja, zdaj, torej, če pogledamo gibanje vrednosti bitcoinov in drugih teh kriptovalut, ne, ko se je začel konflikt, ne, v Ukrajini, padle, ne, in to kar precej je prišlo tukaj do padca, ne, tako da za razliko od zlata, ne, tako da tukaj bi se lahko pokazalo, ne, premalo časa še imamo, ne, da bi lahko odgovorili akademiki na vaše vprašanje, ne, ali so kriptovalute neko zatočišče pred inflacijo, ne. Na dolgi rok je zatočišče, se pokaže, ne, zgodovinsko, da je zatočišče za inflacijo dolgoročno investiranje v delniške trge, ne.
Za kriptovalute težko še rečemo, ne, ali se obnašajo, kako se obnašajo, ker imamo premalo časovnih obdobij. Zdaj, drugi del vašega vprašanja, ne, a se lahko kaj naučimo iz kriptovalut za delovanje bančnega sistema, za delovanje financ. Je pa tudi to pravzaprav zelo težko reči, ne, vnaprej, ne, se pa tukaj veliko stvari dogaja tudi na področju plačilnega prometa, na področju centralnega bančništva, ne, imate tudi centralne banke premišljujejo o digitalnih valutah, tako da pravzaprav decentralizirane finance, ki so spodbujene pravzaprav z kriptovalutami, ne, prinašajo neka nova vprašanja, ne, in pravzaprav bomo tukaj videli, ne, kaj od tega se da uporabiti, kaj pa ne, ne. Je pa res, da Bitcoin je tukaj že kar nekaj časa, ne, in verjetno bo še z nami tudi naprej, ne. Tako da ni ga za zanemariti. Ja, a se dotakneva mogoče še ukrepov ruske centralne banke, ki se je odzvala tako, da je res dvignila obrestno mero, mislim, da iz 9,5 na 20%. Rubelj je strmoglavil, mislim, da je danes vreden, mislim, da manj kot 1 cent. Tako da tudi zamrznitev njihovih rezerv centralne banke Rusije, so se zgodila zamrznitev njihovih rezerv 630 milijard dolarjev. A se lahko zgodi bankrot Rusije in kakšne posledice bi lahko bilo to imelo za Evropo in svet konec koncev? Ja, torej mogoče zadnje vprašanje, ne, če začnem s tem zadnjim vprašanjem. Kaj zdaj pomeni pravzaprav ta bankrot Rusije, ne, torej da Rusija neha plačevati obresti na svoj dolg. Deloma je do tega že prišlo, ne, ker je nehala izplačevati obresti trenutno obveznic denominiranih v rubljih za tujce, ne. Tako da do tega je verjetno, da pride v prihodnje, ne. Ko so pa tukaj vprašali recimo gospoda Pavla, torej predsednika ameriške centralne banke, je njegov odgovor bil, da bodo potencialne posledice, ne, posledice potencialnega bankrota Rusije, ne, da ne bodo močno čutili, ne, v Ameriki, ne. Tako da tukaj je ta direkten odgovor, ne, da je izpostavljenost do Amerike. Imam tudi tukaj nekje napisano ene številke, mislim, da je vse skupaj 60 milijard dolarjev, če se ne motim, no, zdaj ravno ne najdem te številke. Tako da ne bi bilo toliko, ne, te izpostavljenosti, da tega finančni sistemi ne bi mogli preživeti. Je pa res, da tukaj prihaja, ne, do nekega precedenčnega, ne, ravnanja. Tukaj imamo recimo 7 ruskih bank je bilo izključenih iz sistema SWIFT, ne, sistema plačilnega sistema med bankami, ne. Potem hkrati so pravzaprav zahodne države zamrznile rezerve ruske centralne banke, ki jih ima pri centralnih bankah zahodnih držav, ne. Tako da Rusija je tukaj oblikovala kar precejšnje rezerve, ne, preden je prišlo do te političnega dogodka, ne, do vojne. Tako da ampak do tega denarja pravzaprav v veliki meri ne more dostopati, ne. Tako da mislim, da je zbrala tam okoli 600 milijard dolarjev, ne, ampak do tega pravzaprav ima dostop le 20-30%, ne, 20% je zlata, ima zlata v Rusiji, pa 14% ima teh denarja v finančnih v valutah, ne, na Kitajskem, ne. V drugih državah je pa že bolj vprašanje, kako bo do tega prišla, ne. Tako da tukaj se je pravzaprav nekaj odpira vprašanje, kako bo ta finančni sistem to pravzaprav prenesel, ne, te nova trenja, ne.
Resno grožnjo za finančni sistem pa verjetno predstavlja inflacija, povišana inflacija. To je tudi Pavel, ki je ravno včeraj, se pravi 3. ali 2. marca, je imel predstavitev rezultatov pred senatnim odborom. Je zelo veliko govoril o inflaciji, vplivu inflacije na poslovanje, na podjetja, na bančništvo, na finančne trge in tako dalje. In seveda tudi je napovedal, da načrtujejo, da bodo seveda ostali na začrtani poti, se pravi dvigovanja obrestnih mer. Prvi dvig naj bi se zgodil že sredi marca. Zanimiva je praksa centralnih bank, ko gledamo, recimo Evropska centralna banka bo postopoma dvigovala, kdaj se bo prvi dvig zgodil, še ni jasno, medtem ko je Angleška že dvignila dvakrat. Zakaj so tako različne prakse centralnih bank v boju zoper inflacijo? Ja, zdaj pravzaprav mogoče še majčkeno se navežem na vaše prejšnje vprašanje, ne. Če pogledate zgodovino, ne, in je se pravzaprav prav eno področje v financah se mu reče vojne finance, ne, war finance ali pa war economics, ne. In tukaj vprašanje je, kako so bile v preteklosti, ne, vojne financirane, ne. Tako da mogoče še v tej luči, ne, tudi da je Rusija dvignila obrestno mero, ne, na njihov dolg, ne. Tako da tukaj imate 3 področja, ne, s katerimi se financira vojni izdatki, ne. Eno je preko davkov, drugo je preko zadolževanja in tretje je preko izdaje denarja, ne, preko izdaje denarja. Tako da zgodovinsko gledano, ne vem, ste imeli še pravzaprav recimo že v starem Rimu, ne, so potem izdajali te kovance, ne, te srebrne kovance, ne, in potem se je delež srebra v njih zmanjševal, ne. Potem recimo ob začetku Prve svetovne vojne so države zapustile, večina držav je zapustila zlati standard, ne, in potem bistveno povečala količino denarja v obtoku, ne. Tukaj je šlo tako da to je bil pa tako da tukaj je bilo povečevanje denarja v obtoku, ne, recimo to je ta mehanizem, ne. Drugo je seveda zadolževanje, ne, torej tukaj je vprašanje, kako se bo država zadolžila, ne, zato da to podpre, ne, te izdatke, ki jih ima na novo, ne. Tako da to dvoje, ne, je pravzaprav potrebno se vprašati, kaj narediti, ne. Kako tudi v Evropski uniji, ne, se lahko vprašamo, ne, kaj je zdaj za nas optimalno, ne, da potem pravzaprav bomo lahko te izredne razmere prešli, ne, brez hudih pretresov, ne. In pravzaprav se lahko obrnemo na ravnanje Evrope v času covida, ne. Tako da tukaj smo imeli mehanizem, ne, v času covida za odpornost in okrevanje, ne, in ta mehanizem je pravzaprav omogočal, ne, da so bile pokrite, ne, hudi izdatki, ne, ki so bili povezani s covid, hkrati pa so bili pravzaprav je bila Evropa v tem poenotena, ne. Tako da, a veste, znotraj Evropske unije bodo tudi različne države različno prizadete trenutno, ne. Ene so bolj zadolžene, ne, recimo Italija, Španija, Grčija, ne, so bolj zadolžene, ne, glede na državni dolg na bruto domači proizvod, ne, kot druge, ne. Spet druge države bodo bolj prizadete, ne, zaradi izpostavljenosti do Rusije, ne. Tako da tukaj je pravzaprav na Evropi, da oblikuje nek enotni odziv, ne, na te zadeve, ne, da pravzaprav gre Evropa tukaj skupaj naprej, ne. In jaz pričakujem, da se bo to zgodilo, ne. V kakšnem sistemu, ne, bo do tega prišlo, no, kako bo Evropa šla tukaj naprej, ne. Ena možnost je tudi izdaja nekih evroobveznic, ne. Zdaj, a vidite, ne, tako da kar že malo tukaj namigujem, ne, je, da je pravzaprav bolje, ne, se spopasti s temi izdatki, ne, ki jih bomo verjetno priča, ne, preko izposojanja, ne, in v manjši meri preko inflacije, ne, preko izdajanja novega denarja, ne. Zdaj, vi ste me pa tudi vprašali, ne, kaj pa, kako pa zdaj to gledam na to, ne, da centralne banke različno ukrepajo, ne. Zdaj, mislim vseeno, da prav izredno hudih razlik trenutno
še vedno ni, ne, tudi obrestne mere, ne, v Ameriki so še vedno, niso povečali še, ne, tako da do tega pravijo, da bo prišlo, ne, da bo verjetno prišlo, ne. V Veliki Britaniji so res povečali, ne, pa vendarle ni prišlo do znatnega dviga, ne, obrestnih mer, ne. Verjetno tudi, če gledate inflacijo, je v Ameriki prej, ne, narasla kot v Evropi, ne, tako da morda je to, a veste, zamik, ne, tudi posledica tega, ne. Tako da, ja, tako bi jaz tukaj gledal na to, no. To ste zelo fajn izpostavil, war economics pa war finance. Pa se tukaj zdaj vprašam, ne, verjetno se tudi zdaj kakšni ameriški analitiki, ekonomisti ukvarjajo s tem, koliko časa bo v bistvu lahko Putin še financiral to vojno, ne, ker finance so pomembne, ne, v tem kontekstu. A mogoče ste kaj razmišljali o tem, ste zasedil kakšne zanimive članke, prispevke na to temo? Ja, tukaj je težko reči, ne, v financah ravno zaradi tega, ne, ker prihaja pravzaprav do, v financah je težko soditi iz mirnih časov na to, kaj se zgodi v času pretresa, ne. Ker zato pa je tako pomembno, ne, da imamo zaupanje v finančni sistem, ne. Tako da, če bi se ozrli na to, ne, če bi gledali na celo zadevo, ne, zdaj iz vidika mirnih časov, potem ima Rusija kar precej te zaloge, ne, ki si jo je nabrala, ne. Tako da rezerv je bilo kar veliko, ne. Zdaj, koliko časa tukaj lahko zdrži, je vprašanje, ne. Zato pa so bile tudi zdaj evropske in ameriške sankcije usmerjene v direktno pravzaprav zaplembo, ne, premoženja in manj v to smer, ne, da bi pravzaprav pritok zaslužkov v Rusijo zmanjšali, ne. Tako da je direktno pravzaprav šlo v to smer, ne, da se direktno prizadene pravzaprav direktna škoda, ne, tukaj. Ne pa da pa se ne zapre, ne, pravzaprav dotoka denarja v Rusijo, ne, ampak da se takoj prekinejo recimo dostop do rezerv, ne, ruske centralne banke. Ali pa izključitev iz SWIFT-a, ne, to je podobno, ne, da prekinete vse transakcije z ruskimi bankami, ne. A gremo mogoče nazaj na inflacijo, kaj se bo zdaj dogajalo z inflacijo, a res lahko pride do kakšne hiperinflacije, kot smo imeli mogoče še nedolgo nazaj, na par desetletij nazaj, a lahko pride do dejanske recesije zaradi tega, ker ne bomo pravočasno ukrotili to pošast? Ja, zdaj, glede na trenutno gospodarsko stanje, kjer imamo gospodarsko rast in to kar močno gospodarsko rast, ne, mislim, da tukaj direktne nevarnosti, da zaidemo v recesijo, zaenkrat ni videti, ne. Tako da tukaj ne bi bil tako pesimističen, ne. Glede inflacije pa je tudi, ne, moramo se zavedati, da je osnovni cilj Evropske centralne banke je ohraniti inflacijo na srednji rok na 2%, ne. Zdaj, seveda je pa tako, ne, da smo mi pravzaprav iz sveta, ne, ko smo imeli pravzaprav probleme z deflacijo, ne, pravzaprav kar naenkrat se zbudili v novem svetu, ne, kjer pa vidimo, ne, da je inflacija nad 5%, ne, v februarju je bila 5,8%, ne, kar je še vedno manj kot v Ameriki, ne. V Ameriki je bila inflacija 7,9%, ne, tako da tudi tukaj vidite, da je razlika potem morda v teh hitrejšem odzivu, ne, ameriške centralne banke, ne. Tako da tukaj teh nevarnosti hiperinflacije zaenkrat ne vidim, ne. Je pa res, da inflacija pa izgleda, da ne, na začetku je Evropska centralna banka zavzela mišljenje, ne, da to gre zgolj za kratkoročen trend, ne, zaradi konca epidemije, ne, kjer so bile pretrgane razne blagovne trgovske poti, ne, in so se vzpostavile nove, ne, pojavilo se je novo povpraševanje in zaradi tega so se pojavili novi inflacijski pritiski, ne. Zdaj, izgleda, da to ni, ne, samo kratkoročni pojav, ne. Tako da tukaj predvidevam, ne, da bo pač prišlo tudi do
ukrepanja, ne, v drugo smer, ne, ker to je v skladu z glavnim ciljem Evropske centralne banke, da se tukaj ukrepa, ne, in se zameji potem neka višja inflacija. Ne. Tako dvomim pa, da bo prišlo do hiperinflacije, ne, ampak a veste, to so te napovedi, ne, jih je težko tukaj podajati, ne, koliko bo inflacija. Ne. Če bi me pred enim letom vprašali, ne, vprašanje, kako bi takrat znal napovedati vse vnaprej. Ne. Ja, se tudi te inštitucije pogosto potem revidirajo svoje ocene, napovedi in potem se dogajajo tudi popravki. Mislim, da je ravno danes Svetovna banka objavila, da ne pričakuje takšne rasti, kot je napovedala, in da se bo krčila gospodarska rast. Ne, ravno zaradi vsega dogajanja na svetu. Imamo kar nekaj žarišč, konec koncev, saj ni samo Rusija, Ukrajina, so še druge zadeve, ne, tam Kitajci tudi imajo neke vojaške vaje tam na morju, blizu Tajvana, tako da je kar nekaj tega, plus inflacija in druge težave, ki pestijo svet ta hip, ne. Tako da, v redu, najlepša hvala za super pogovor. Hvala, da ste se vzel čas in pa seveda, da ste razložili, kako deluje celotna zadeva v ozadju, da si lažje predstavljamo, ko govorimo o centralnih bankah in delovanju centralnih bank in vplivu na finančne trge. Tako da iskrena hvala za debato. Ja, hvala za vabilo. Z veseljem sem poklepetal z vami. Hvala vsem poslušalcem in gledalcem na YouTubu. Kot rečeno, smo z vami v dobrem in v slabem. Pripravljamo še nekaj teh posebnih epizod, s katerim bomo poskušali pojasniti trenutno dogajanje. Vesela bom, če delite vsebino naprej. Poslušajte Money How, ne bo vam žal in lep pozdrav!